Dobro jutro, dobro dan, dobrodošli, dragi prijatelji, dragi dobronamerniki in pa vsi, ki tako intenzivno, zvesto in pa predano preučujete in tudi poučujete določena življenjska znanja. V čast mi je, da lahko na vsakodnevni bazi večkrat včasih podelim določeno dobro prakso in pa učenja iz vsebin, ki sem jih pridobil ali pa osvojil od učiteljev, ki imajo ogromno, se pravi, izkušenj, ogromno priporočil praktičnih za to, kako se čim bolj znajti v življenju. Velikrat me kjer vpraša, ja, koliko pa toliko veš, koliko si pa star pop, ne, daj, koliko si, ne, kje si to dolgo vse. Ja, prvo rečem rad, da se v nedavnih parih letih sem končno začel učiti tudi s pomočjo opazovanja, s pomočjo poslušanja in pa ne zgolj samo s pomočjo tega, da daš prst v tičnico, pa vidiš, da ni glih pameten, da ti tja prst, ampak je boljš, da ti tja kabel, ne, šteker. In se pravi, da sem se malo nehal učiti na samo na svojih lastnih napakah, ampak poskušal tudi pridobivati znanje v obliki tega, da se pravi prisluhnem ostalim. In tako kot večina vas, ne, imam tudi sam eno tako, en tak ščepec, kanček male želje, da bi na en kvaliteten način bil sposoben drugim pomagati, zato je današnja tema, kako zares pomagati ostalim. Velikrat poskušamo, na včeraj recimo sem predaval na enem na divjem taboru v okolici Logatca in tema je bila ženska moški in kadarkoli sem govoril, recimo ko sem še omenil, da je ena od zelo važnih stvari, da ko poslušamo eni in drugi, se pravi o naravi, karakteristikah, dolžnostih enih pa in pa drugih, da prisluhnemo za sebe, ne za tisto, kar bi mogel mož delati ali pa žena, ampak sem prav videl, v eni situaciji je ena gospodična vse to preslišala in samo vprašala, ti, dej še kaj za moške povej. In ravno v tisti fazi, ko je on je glih malo stran gledal, njen fant, njen mož, je ga tako rukla, da je zelo pa za moške govoril. In spet, absolutno, treba je delovati na tak način, da probamo en drugem pomagati pamet, intelekt vzbuditi, ampak jaz verjamem, da lahko en drugem pomagamo najbolj v taki meri, če bomo sami res mirni, zadovoljni, uspešni, srečni, modri, inteligentni. Ena zelo važnih stvari je znati se, glede na vsako dano situacijo, pravilno obrniti in pa vedeti, kaj ljudje okrog nas v tistem momentu rabijo. In verjamem, da je ena izmed dobrobiti, ki jim jih lahko ponudimo vedno vsakemu, da jih vidimo ne kot to, kar so, če so mogoče ali pasivni, ali depresivni, ali nezadovoljni, ali ne vem še kaj hujšega, da jih vidimo kot to, kar bi lahko bili. Čas mi kar težko pridem kam na obisk, pa vidiš lepa ti človek, sposoben si gore premikati, tukaj pa te, ne, litrce premikaš sem pa tja, pa stavne listke premikaš sem pa tja, pa sam sebi si v napoto. Dejmo se angažirati in dejmo takrat biti v spodbudo ostalim. In jih zasud, ne, z kritiko, pa ne z jo, ampak z spodbudo, z motivacijo. Pa predvsem z iskrenim zaupanjem v to, da imaš pred teboj nekoga, ki je res, res sposoben marsikaj narediti. Zato verjamem, da niti ni največja pomoč ostalim, če jih samo, včeraj sem z enim gospodom v gozdu se srečal, ravno sem telovadil, ne, se mi verjetno vidi, da je zelo velik telovaden, pa je prišel do mene, samo od sebe, pa rekel, ti, kdo pa si ti? Sem pa na hitro par stvari povedal, če se ukvarjaš? Ja, veš, jaz sem katolik, jaz poslušal sem jih mantra zraven, ko sem pel in sem se malo zagovorila. In je prišel do tega, da, aha, pravi, jaz veš, ko vidim, kjer ga takle, da nekaj nuca, pred cerkvijo včasih narod fehta, pa sam dajem, siplem. Pa sem ga poslušal do konca, pa sem rekel, veš, jaz sicer lepo, da vidi se, da dajete, me srce veliko, daleč se to začuti, ampak jaz ne bi tega naredil. Jaz bi na drug način probal pomagati. Prvo bi mu rekel, ej, prijatelj, jaz verjamem, da je situacija težka. Še prej je opisal, rekel, ja, pa veš, je rekel, je izpit za avto zgubil, pa to pa. Pa ne, pa je bilo težko, pa nisem nič komentiral, ampak v umu se je zadržal. Ti, ampak marsikjer je izpit za avto zgubil, pa ni šel vzeti čisto vsak za klošerja, je tak. Ampak je rekel, nič, ok, nekaj časa bomo brez izpita za avto, zdaj pa dajmo probati klofati skupaj denar, da bomo lahko ponovno ga položili. Ja, pa ga je punca pstila,
Jaz verjamem, da je marsikaj punca pustila, pa ni čisto vsak šel za klošarja, ampak je najprej probo pri sebi najti mir, pa pol mogoče še kako drugo pogledati, nekje cirka 4-5 milijard jih je še na svetu in verjamem, da se zmeri najde kakšna taka, če bomo vsaj mi ne, na enem nivoju lepem bili. Ja, pa pol pa službo zgubo, ne. Pa jaz verjamem, da je tudi marsikaj zgubo službo, ne, sploh zdaj v teh časih. Tudi nekateri ste zihar šli skozi težke preizkušnje, pa ni zdaj čisto vsak šel na tablete za živce, pa na, ne vem, pa za picega, pa za drugega, ampak probamo narediti vse, kar lahko. Zato bi v taki situaciji človeka v obraz pogledal pa rekel, lej, Jože, Tomaš, Slavko, Matej, pa dej, razumem, lej, pride očitno prvi čas v življenju, ko ti bo pokazano, da je ta svet poln nepredvidljivosti, poln presenečenj. Hkrati niti ni poln presenečen, če veš, da so spremembe ena izmed konstant v svetu, v katerem smo se znašli, da prihaja stalno do problemov takih pa drugačnih in če začneš v tem uživati, če veš, da nisi tukaj zdaj v toplicah, v spaju, ampak da si na poligonu, kjer sicer nimamo vsi bojnih cot, smo nekateri v kavbojkah, pa nekateri ste v kiklicah, ampak dejansko smo vsi v bojni opremi, ker je naša naloga poskušati, ni naloga, ampak priporoča se kvalitetno poskušati razvijati tako in drugače. Zato bi to probo poudariti pri drugih, da jih spomniš, da je vsak od nas božanskega izvora sposoben krasne stvari delati. Včeraj je mena gospa na predavanju rekla v Logatcu, ja, veš, mi smo vsi bogovi. Pa sem rekel, le, nismo vsi bogovi. Ker če bi jaz bil bog, jaz ne bi si izbral tega, da se sosedom pričkam, ali pa tega, da mi prebava včasih nagaja, ali pa tega, da se ne morem vstati zjutraj včasih iz postelje. Bi pa vedel, da sem pa v neki mali merici sem lahko kreator svoje usode, če se za to odločim, nisem pa jaz ta. In verjamem, da je ravno tudi poskus tega, da pretirano posegamo včasih v delovanje ostalih, en tak neuspešna aspiracija tega, da bi radi mi spet se igrali Boga, kjer bomo na druge vplivali, tako pa drugače, ampak vemo, da ne moramo tega delati. Zato potrebe in pa skrbi ter pa interesi so tri besede, ki jih priporočam. Res upam, da se bojo sedle mi, vsaj meni v umu, da s komerkoli pridem v stik, da probam videti, kaj ta oseba išče. Ne? Meni recimo cenim znanje, cenim dobroto. Marsikjer je pa ta moment šele na tistem, tam, kjer se ceni bolj zdravje ali pa svoboda, enakost in probam na te strune zagrati, ko vidim osebe poleg sebe. Potem, zakaj sem to začel govoriti? Ker je v Bhagavad Gita v 12. poglavju tako lepo opišeno, recimo naslov poglavja je vdano služenje, se pravi, kako na predan način doprinašati ostalim. In piše, se pravi, najvišji nivo pomoči ostalim je, če jih do te mere opolnomočiš, da vedno povsod, kjer so, razmišljajo na neko vrhovno dobrobit, med njih bi rekli, če na Boga mislijo, če probajo vsakega in pa vse, s čimer pridejo v stik, videti kot delček, kot enoto absolutne celote in da na en lep način poskušajo z vsem tem tudi tako ravnati, se pravi, kot da nam je vse sposojeno in da se v vsaki dani situaciji probamo vprašati, kako bi bilo zela od mene nekako želeno, zaželeno, da jaz postopam v tej dani situaciji. Ker pa seveda ne more vsak od nas vedno pa povsod imeti enih takih zelo visokih standardov, da res v veliki meri stalno razmišljaš o dobrobiti ostalih, je, da naprej Krišna Arjuni tukaj v Bhagavad Giti na svete pravi, če ne moreš tega, dej za začetek se pa drži načel zdrave kmečke pameti. Tukaj v verzu je opisano načel bhakti joge. Bhakti pomeni predanost, devocija. Verjamem, da je ena od napak naših, ki večkrat delamo, da se v polni meri predamo ali partnerju, ali staršu, ali šefu, ali kar pa ni priporočljivo velikrat, ker so osebe okrog nas pogojene z malo dozico, zdaj mi ne, ljudje okrog nas, z malo dozico egoizma. Malo sem za hec to rekel, da ne bo kjer rezo, kaj vam pa objavlja, da lega tega, kaj govori. In je nevarnost velikrat potem, če se v polni meri predaš nekomu, samo za njega živiš, da boš hitro rekvizit postal v rokah nekoga. Izredno sem vesel, nekatere izmed vas ste pisale pred kratkim, kakšne čudovite spremembe in v službi in v odnosu z očetom doživljate. Je kar naenkrat se oče spremenil, začel darila podarjati, prihajati na obisk, klicati občasno in vidite, kakšno nagrado dobi vsak, ki na primeren način priporočen stav tudi za učenje modrosti pristopi v
do prenašanja ostalim. In evo, meni se je celo zgodilo v zadnjih parih tednih, da so me večkrat klicali določeni posamezniki, pa rekli, da so na en zelo tak jasen, intuitiven način začutili, da naj bom na ene stvari še bolj pozoren, ker se reče tudi, da človek dobi zaščito celo iz nekih iz aspektov višjih sil, pa višjih osebnosti, če res poskuša na en tak lep način začeti se angažirati tako, da proba glede na vsako dano situacijo pogledati, kako lahko jaz tukaj se primerno vključim v pomoč. Tako da, ne pa pomagati nekomu, ki sam ne želi pomoči nikdar, ne. Reče se, da nekoga, ki se pretvarja, da spi, ne moreš zbuditi. Se veste, včasih spiš doma, pa te proba, ker se pretvarjaš, včasih smo z očetom špricali v vinogradu, pa kosil, pa si menilo šta vstati zjutraj, pa sem se naredil butasga, ne, in prišel do mene, ne, drmu, ne, pa ne se zbuditi. In je zato, veliko ljudi se pretvarja, da spijo. Zato take, ker vidiš, da, ne, da se pretvarja, pustiš. Pustiš, preneseš kaj na, v interakciji z njimi, si izredno tako, si se znaš obrniti. Ne pustiš se nikomor, da te nekako poskuša subtilno spuščati, ja, pa dej njehi, kaj si pa tak, pa dej brez veze, ne splača se, pa dej ne biti tako stroga do sebe. Ko stroga do sebe, poskušam ne žaliti ostalih, poskušam delati to, kar lahko delam. Ne pustiti nikoli drugim, da naše etične standarde spuščajo. Ker velikrat nekateri to nezavedno delajo, ker sami ne morejo se premakniti, želejo, pa pa raj brata, sestro, mamo, hčerka, očeta, taščo spušča dol, kar je ena velika packarija, da ne rečem še grše. Ne, nikoli tega dela. In zato prav, se pravi, da če ne moremo vsega, kar delamo, probati res delati v obliki tega, da tudi si nikoli ti ne zbiraš ljudi, kjer jim boš pomagal, ampak vidiš, s kom te življenje sreča, s kom te sooči, s kom prideš v stik. Včeraj recimo ta gospod v gozdu mi je sam od sebe rekel, dej, dodaj me na listo, imaš kak seznam, pošlji mi SMS, bi nekako tvoje predavanje prišel. Ampak nisem šel iz tam, ker nekoga iskati, pa zbirati mu, ej, tole, ber to knjigo, mantri, meditiri, mol se, kaj se, ampak postiš, aktiven si, se pravi, zato, ker sem bil bos, je to do mene pristopil, ker je opazil, da sem malo drugačno v starih mantre poslušal in verjamem, da če bomo res mi vsak dan iskreno gorečo željo imeli potem, da damo nekaj od sebe na svoj način, bo intuicija v srcih ostalih, ko bo z nami prišel stik, nekaj jim ne bodo mira, pa bojo ali bojo pristopili, ali te bojo vprašali, plus nas bo narava, življenje, Bog osebno vodil točno tja, kjer nam je mesto intuitivno. Včeraj recimo zanimiv, ne bi se s tem gospodom nikak, verjetno nikdar srečo želejo, ker imamo čisto različne špure. Ampak doma sem poskušal pisati ene stvari, pa ne pisati, glava buča vznemirjena, energija nobena. Smo še probali Sabino najdeti naslovnice za knjigo novo, ki se izdaja, ker stara ni ustrezna. Tudi zato bomo malenkost, se pravi, do par kratkega zamika prišli pri temu, da knjiga izide. In se rekel, neč grem jaz ven, ne, se zlaufati, skihati, ker drugače bom cel dan čuden. In vidim, kak je točno v pravem momentu sem prišel gor do tistih, kak je fitnesa na prostem. In je ta gospod po minuti že tja v letu do mene in smo se 3/4 ure zihar pogovarjali. Zato verjamem, da je res važno to dojeti, da smo mi glede marsi česa vodeni. In da ne moramo pretirano kontrolirati ničesar. Lahko kontroliramo svoje motive, svoje želje, postopke v neki meri. Dejanj ostalih, želj njihovih odpade. Niti pod razno. Bomo pa dobili na moči, kako to drugim pomagati, če bomo sami, se pravi, izrazito močni, samobladani, karizmatični, šarmantni, plemeniti. In ta načela, recimo, kjera tukaj se priporoča v Bhagavad Gita, pravi, da poskušaš človeka spodbuditi k temu, da pomaga sam sebi v podobi tega, da začne čim bolj čisto živeti. Se pravi, da se začne zavedati tega, da vsako našo, za vsako malo z roko zamahneš, sprožiš v naravi en tak tok, sploh se to v vodi vidi, ko malo po vodi zamahneš, na drugo na stran jezera se ta val prinese in vsak naš postopek sproži eno reakcijo. Zato se sploh priporoča, da smo čim bolj zvesti nekim lastnim načelom, se pravi, da smo čim bolj plemenito probamo živeti, čisto
sočutno do vseh, ne samo do ljudi, ampak do vseh sočutno. Eno izmed oblik nesočutja je to, da probamo mi druge zdaj stetuširati, pa jih terorizirati, pa jih na silo probati sprevračati v presnojedce ali pa v vegane ali pa v vegetarijance ali pa v budiste ali v Hare Krishna ali v katolike ali v gasilce ali v ne vem, ne tega delati. Ne, če bi rad komorkoli višji kos pokazal, dajmo najprej praktično dobrobit tega pokaž. Plus jaz verjamem, da če bom jaz kamorkoli pridem, prišel z dobro energijo, se prav miren, zadovoljen, tak privlačen, pa narod bo sam spraševal, ej, kaj delaš? Kaj delaš, da imaš kožo gladko? Kaj delaš, da si spočit? Kaj delaš, da imaš umirjen govor? Kaj delaš to, da imaš tako dober avto? Kaj delaš, da imaš tako lepo ženo? Kaj delaš to, da imaš take vzgojene otroke? Če bom pa jaz na jeziku imel polno filozofije, a okrog mene se bo videl, da cel oblak problemov s sabo nosim, kamor pridem, bo vsak rekel, ej, prijatelj, lej, daj ti malo svoje ocene v redovalnici, poglej, pa jih malo probi v red spraviti, pol se pa v druge spušči. In zdaj bo rekel, ja, moram najprej sebe v red spraviti, pa pol druge. Jaz verjamem, da gre tako lepo z roko v roki, delo na sebi in pod narekovaje delo na drugih, ker kjerkoli karakteristiko mi, kjerkoli atribut pri sebi uspemo posodobiti, verjamem, da dobimo zelo hitro v okolici naši, se z ljudmi srečamo, kjer če imamo željo po tem, lahko zelo hitro predamo neko osebno realizacijo, kako nekaj pri sebi spremeniti, sploh če smo uspeli pri tem. Se pravi, kako, ali recimo, če smo uspeli nehati kaditi, to je tudi ena od stvari, ki je, se pravi, pri ena od teh priporočil bakti je, da se pravi, prvo je sočutje do vseh živih bitij. Med ta vsa živa bitja se uvrščamo tudi mi. Tudi sebe treba biti sočuten. Jaz, evo, bom iskreno povedal, včerajšnji dan sem, večino dneva sem, tako sem si vzel čas za sebe, sem šel nekam v naravo, sem se šel v en potok namakat, sem čez dan lepo dve, 3 ure lekcije poslušal, ležal nekje v naravi na enem mostičku, gledal gor, malo proučeval mravljice, ko so mimo mene hodile, ptice, komarje, ko je prišel na... Tako, da si vzameš čas tudi za sebe, da je malo... Nafilaš baterije, pa nima zdaj veze, petek, sobota, nedelja, ko vidiš, da pride čas za to, biti sočutni in do drugih biti sočutni. Lažno sočutje pa je, če pride do mene tukaj eden, ki vidi, da je sposoben čudeže delati, ja, bogi, res, kdaj si imel to, kdaj se je zgodil, ja, pred 47 leti, res, bogi, pridi sem, da te malo pucarta, mamica, pridi sem, ne tega delati. Ampak v taki situaciji reči, ej, prijatelj, če te prav razumem, leta, ne vem, 72 se ti je to zgodilo, ti pa še zdaj tukaj jamraš, pa cviliš, pa le jaz razumem, da je življenje res zna biti ostro včasih. Ampak dej, prijatelj, ne, vedno si vzeti čas za žalovanje, za kakimi težkimi dogodki, ampak ne pa pacati, ne pa žnarati. Ne pa žnarati, ampak dejmo, ajde, vsak dan nekaj dati od sebe. Zato sočuten biti. V obliki tega, da znaš vsaki dan situacije zaznati ljudi okrog sebe, hkrati pa tako pedagoško, spretno, ljudsko znati ljudi, ej, zdaj pa lej, ker jaz sem zares sočuten do drugih, če jih opolnomočim. Če jih na sebe vežem, o, draga moja ekipa, draga Snežana, Martin, Matej, Blaž in pa vsi ostali, vi samo mene poslušajte, ko boste karkoli rabili, samo kliknite mene, pridite k meni, prašite in bom jaz, ne, jaz vas bom rešil. To je ena velikih gluposti, ki jih danes marsikateri z ljudmi ne dela, prakso spravlja, ker vemo, da nihče od nas ne more nikogar drugega rešiti, lahko preprosto daš nekaj sebe, pa ljudem z takim pravim pristopom, da jih znaš naučiti se opolnomočiti. Da niti v končni fazi ne bojo veliko rabili od ljudi okrog sebe, se prav bomo en drugem na razpolago, ampak vsak bo poskušal z lastnimi prizadevanji premagovati svoje čudne prevare uma, ki to včasih čudne stvari govori, in iti v smeri poti in popolnosti. Tako da je druga, kako lahko drugim pomagaš. Zdaj probamo pokazati, kako se da tudi navade lastne v prakso spraviti. Se pravi, če bi rad pomagal nekomu nehati jesti sladkor, ne mu stalno, jaz spet sukar jaz spet, daj mu prinesmo med domač, prinesmo krofe, prinesmo marmelado, prinesmo nekaj boljšega. Če bi rad človeku pomagal, da neha jesti meso, ne mu s prstom kazati, sploh ko za mizo sedi, pusti človeka. Raj mu prines en tako veliki ajmer slaščic domačih, količina ogromna, začinjeno, zelo privlačno že na uho.
To narediti, srcem skuhaj hrano, popeč. Bo narod na naravni način lahko delo korake naprej. Pokaži jim zdravstvene dobrobiti vsega tega. In jaz verjamem, da nihče od nas ne mara, če se kdaj kjer v nas spušča. Je tako. Kako si pa to oblečen, koliko pa to sediš, kako imaš pa to balkon, a ne veš, da te gledajo ljudje, koliko si pa to. Dej, ok, lepo, če bi rad pomagal, dej na en drug način probi to povedati. In zato, včeraj sem tudi tem, večina so dame poslušala na tem kampu, ena od zelo važnih stvari, ki dejmo se naučiti v delu z drugimi, ne zbuditi se njihov ego, da jaz pa ti še kaj sam naredil, koliko pa to ne rekel, daj se pa to pride, ampak da zbudiš njihov razum ali pa njihovo srce, še boljš njihovo vest, njihovo intuicijo. In eden, ki to zna delati, pa to so genialci. In jaz osebno večino časa posvečam tem, ne da razmišljam, koliko bo denarja ostalo na kupu konec meseca, koliko bo člankov, koliko bo všečkov na Facebooku, koliko bo ne vem česa, ampak preprosto s temi, s katerimi sem v stiku in s temi, ki še nisem, da vidimo, kaj lahko posodobim v svojem delovanju in pa predvsem, kako lahko sam boljše razumem svojo pozicijo, svoje mesto v svetu. Če je ena gospa vprašala, pol dej, ne, dej, kaj pa povej še malo, za kaj bi mogli kot možje delati. In mi ni prišlo na um to, da je glavna naloga sploh nas samo spoznavanje. Pa po domače to, da dojameš, kdo si, kaj tukaj delaš, da imaš neke svoje vezi in navznoter močne, in navzven močne, in navzgori posebej močne, da si sposoben drugim asistirati. Ker je v končni fazi, verjamem, to največja pomoč drugim. Da jih pomagaš spomniti, ej, pa ti, a ti veš, da v končni fazi nimaš nič veliko skupnega tudi s tem, za kar se smatraš, za poistovečaš. Tukaj boš 50-100 let, ampak ti vse, kar delaš, vlagaš predvsem v neko to eksistenco. Dej, začni vlagati še na večni račun. To pomeni pa kaj? Res probati delati vse dobro velikodušno, z nekimi rednimi inserti, kjer si stalno tudi v stiku z ljudmi, ki ti probajo pomagati na eni duhovni ravni življenje pravilno zastaviti. Ker verjamem, da smo to komponento nekateri pozabili v življenje spraviti, duhovno komponento, to pomeni odnose na vseh nivojih. Tako da bi verjamem, vsak od nas mogel psiholog postati. Če imate kar kaj za vprašati, komentirati, kritizirati, vprašajte, komentirajte, lahko tudi javno oziroma lahko tudi zasebno, če želite. In ker veliko ljudi verjamem tudi se ukvarja s tem, da težko ravnovesje najdemo. Smo lahko zelo uspešni v poslu, pa smo pol v odnosih malo manj uspešni, pa smo zelo zdravi, pa smo siromaki. In tukaj bi vsak od nas mogel postati, verjamem, celostna osebnost, ki ima vsa področja življenja razvita. In nekdo, ki takšen je, bo avtomatsko zelo, zelo privlačen tudi za ostale. Tako da, pol pravi naprej tukaj v Bhagavad Gita Krišna Arjuni, da se prav čas reče, ker ja, popolnoma zihr ste kaz ga meniha, že dobil, ki je na vrate, pa je rekel, ja, zup, predaj se Bogu, pusti vse pa pet živeti v tempelj, pa vse deli okrog. Tukaj Krišna sam reče, recimo, pravi, če ne moreš se držati vseh pravil tudi, recimo tega, da čisto živiš, da se odpoveš navadam slabim, da pomagaš ostalim, da si tak, ne, čim bolj plemenit, pravi, da poskusi vsaj delati za najvišje dobro, se pravi, poskusi delati za to, da bo svet imel korist, poskusi se na tak način angažirati. Pravi, če še tega ne moreš, se pravi, če ne moreš energije svoje v to posvečati, da konkretno svoj čas posvečaš ostalim, pravi, se poskusi vsaj sadovom dela odpovedati, pa dati en delček tega, kar si zaslužil, za se prav, pa demo smo dali tamle, on center se odprl za mlade, pa tamle ono društvo lepe stvari dela, pa tamle vidim dol na Madagaskarju, eden ne, iz smetišč poskuša vasi, pa to da delati, pol vidim eni na Food for Life, hrano deli po Sloveniji, različnim tem, pol nekje se predavanja organizirajo za ljudi, ki najbolj rabijo pomoč, nekje se knjige delijo s smiselnimi vsebinami in pravi, dej en delček tega, hkrati pa probi delati na temu, da boš čim bolj samo obvladan, se pravi, da boš probo zaznati, da vidiš, kje si sam sebi v napoto. Pravi, če pa še tega ne moreš, se pravi, če ti je težko dati, ne, en delček tega, kar imaš za ostale, pa si probaj pridobiti znanje. Pa klikni na internet vsako jutro ob 7, recimo tam en model iz ene terasce, ne, iz Bellevuea v Ljubljani, ene stvari predava. Pol, če razumeš angleško, še boljš, poslušaj Tursunova.
Če razumeš rusko, poslušaj Hakimova, če poslušaš, če razumeš angliško, Bhakti Tirtha, poslušaj. Če razumeš slovensko in če imaš zdaj zelo močen okus razvit, poslušaj pa ber literaturo Šrila Prabhupada, Bhaktivedanta Svamija, ker je počasih težko literaturo poslušati, zato ker se naš ego lažni takrat, ohohoho, ni to literatura, ki piše, yes, you can do it, man, you are the master of disaster, ti lahko spremeniš vse, samo zažel si to. Najprej dopoldne spi, sam v spanju meditiraj na to, da ko se boš zjutraj zbudil, zlata krogla, pa un zob, ko ti manjka, zlat zob boš dobil, pa una črne plombe, ko imaš, bojo bele zjutraj, ko se zbudiš in vse se bo rešilo. Ja, to mentaliteta je grozna za delo na odnosih. Spet, če bom želel si odnos urediti, absolutno pomaga. Ne pa se ujeti v to zanko, da zdaj pa jaz bom samo z mojo miselnostjo ljudi okrog menil. Ali pa ona druga past pa je, se pravi, to je ta, da smo mi bogovi svoje usode. Nismo. Nismo celotni, mi smo tukaj mali. Male, oni mali migetalkarji, ki malo po malo lahko s temi štirimi migetalkami, ker imamo, naredimo, ne, ta je zelo važna migetalka, ne, s katero včasih veliko škoda naredimo. In probati naučiti se te stvari vse smiselno uporabljati. In druga ta pa je skrajnost. Ja, to je naša usoda, lej, njegova usoda je, da boš siromak. Tvoja usoda je, da ti mož nagaja. Ne si tudi tega delati. Tvoje trenutno stanje, lahko rečemo, je, da si se v tej situaciji znašel. Zdaj pa, dej s pomočjo znanja premagi tvojo trenutno situacijo. Tako, da se naučiš, kako komunicirati z drugimi, kdaj ti biti, kdaj se umakniti iz katerega odnosa, kako z zavistnimi delati, kako z inteligentnimi delati, kako delati z otrokom pri teh letih, kako pri teh, kako z damo, kako z moškim, kako z šefom. In verjame, da eden, ki te stvari preučuje, luksus. Luksus. Tako da, evo. In tukaj je eno izmed tudi priporočil še, ki jih je. Aha, in zjutraj na Facebooku en krasen citat, verjetno ga bom kar objavil tudi naprej, pravi, da je ena od najtežjih asan v jogi, kjer recimo nekateri ste jogi, povejte, Ana, recimo, kjer je najtežja, Maja, kjer je ti najtežja, ostale tudi nekatere se ukvarjate s tem, marsikjer ga ne poznam še, ne, kjer je najtežja asana v jogi, da vidim, če bo kdo zadel. Kaj mislite? Najtežja asana prvič, drugič, tretjič. Najtežja asana v jogi je dandavat asana. Kaj to pomeni? Dandavat pomeni polni poklon, se pravi izkaz spoštovanja ostalim. Ne glede na to, kdo so, kaj delajo. Ne spoštovanja temu, da je zdaj glih kar tamle kiosk ropo, pa da je pred parimi dnevi, ne vem, tam babici neki čohno iz prašička doma, iz šparovca, ampak spoštovati nad dušo v tej, v srcu te osebe, vedeti, da je tudi on isto, kot smo mi, božanskega izvora, in da je samo vprašanje časa. Eden rabi eno uro, da ga pamet sreča, eden rabi eno življenje še, eden rabi 100 njih, da ga pamet sreča. Bolj, kot bomo pa mi svojo vlogo upravili, boljš v vsakem tem odnosu. Se pravi, bolj, kot bomo katalizatorji nečesa, ki lahko človeku z dobroto, pa z radostjo, pa z znanjem, isto pravim, v njem sproži ono željo potem, da bi tudi on ali pa ona nekaj na sebi naredila. Jaz verjamem, da smo lahko v neverjetno dobrobit vsem ostalim. Tako da, a ni se prav, da je najtežja asana sedeti sam pri sebi, sedeti primer sam sabo, je odlična, lepa asana, težko. Zato, ker ne, točno takrat vidiš, ko si sam sabo, začnejo prvo kakšne frustracije ven prihajati, vidiš, da sam sabo nisi včasih zadovoljen. Zato je ta težka, verjamem, da je pa še težja. En avtor je na Facebooku citiral krasne citate, pravi tako, da je velik jogijev imaš po svetu, ki so sposobni dati nogo za vrat, pa neč jesti celo poletje, recimo neč piti celo poletje, sred zime nekje v snegu sedeti. Ko pride pa mama ali pa oče na obisk, pa ni sposoben 2 lepih besed sestaviti, ni sposoben nekaj zapiti ali pa jesti, včasih prinesti. Ni sposoben se včasih upravičiti nekomu. In pravi, kaj ti koristijo vse te neke čiračara stvari, če ljudske kvalitete izgubiš. In zato je, verjamem, najtežja asana, dandavat asana. Se pravi, dandavat asana je nekdo, ki poklon drugemu izkaže. Ali pa namaste bi bila ena taka malo bolj blaga asana.
Dan devet je asana, kjer se uležeš polno pred nekoga na trebuh. Na tak način se učenci pred učitelji svojimi uležejo, da s tem izkažejo polno predajo, se pravi spoštovanje temu, kar se je naučil. In velikokrat zaradi ega ne moremo tega delati. Zato jaz recimo vsako jutro prvo, ko se zbudim, naredim to asano, se pravi šavasana, imam celo noč, ležim na hrbtu, najprej čez dan včasih malo štukam, čez dan pa probam vsaj enkrat ali pa dvakrat, plus predno grem spat, isto probam, se pravi dan davati, izkazati v umu, v mislih, vsem učiteljem, tudi pred predavanji poskušam v umu izgovoriti, nekateri ste me mogoče že slišali, mantro Om Agyanati Mirandasya Gyananjana Shalakaya, to je mantra, ki izkazuje hvaležnost učiteljem, mantra, ki pa vsem ostalim izkazuje hvaležnost, pa ne rabimo zdaj vsi v sanskritu, ne v svojem jeziku, v srcu, dosti, da se to usede v um. Je pa Vanča kalpa tarubhyascha kripasin dubhyaivacha patitanam pavani bhyo vaishnavebhyo namo namaha. In tudi zjutraj, recimo, menihi predno dan začnejo, en drugem izkažejo spoštovanje. Tako se pogledajo po hramu, pa izkažejo vsak en drugem. Ker verjamem, da je zelo, če človeka sprejmeš takšen, kot je, da ga ne poskušaš spreminjati, mu v ogromni meri pomagaš, ker v takih situacijah je on sposoben svojo pamet koristiti, svoje dostojanstvo istočutiti in pa na zdrav način dajati naprej. Saša, izvajanje asano joge je samo eden izmed sedmih elementov koncepta joge. Super, zato joga verjamem, da je veliko več kot pa samo telovadic. Joga je dejansko lifestyle, način življenja, kjer so zraven zaobjeti in se pravi pratyahara, se pravi fokus, meditacija, čutila, znati smiselno usmerjati. In pa verjamem, da je cilj, smisel vse joge, ljubezen, se pravi predanost, devocija, delo nekih smiselnih, lepih, koristnih stvari, ki pa zaobsega tudi, da je človek sam pri sebi miren in pa da dojame, da se nikdar v nobeni situaciji nad nikogar drugega ne postavlja, ampak da se vedno zaveda, da je en tak mali sluga v tem svetu, dobronamernik, ki lahko več znanja, kot boš imel, več lahko drugim pomagaš, bolj kot boš miren, bolj lahko drugim pomagaš, bolj kot boš zdrav, bolj lahko ostalim pomagaš. Sem pa pred parimi dnevi učiteljem rekel na dveh šolah, ko smo govorili malo o zavisti, da, glejte, veste, kje se pa najbolj izraža naša zavist? V največji meri. V največji meri se odraža v tem, da mi ne želimo nekih univerzalnih zakonov sprejeti, takšni, kakršni so. Ne želimo svoje pozicije spoštovati. Sprav pozicija naša je, da nismo tukaj, da bomo kontrolirali druge, ampak da bomo probali dati nekaj od sebe. Nismo tukaj, da bom jaz pisal neke moje teorije, Peščeva teorija, pa Sašina, pa Anisina, ampak da so zakoni že tukaj. In je naša naloga probati razbrati, ej, kam jaz tukaj pašem, kako kot sin delovati, zakaj sem se v tej familiji znašel, zakaj imam moško telo, zakaj imam žensko telo, zakaj sem do neke mere zmožen ene stvari delati. In da sprejmeš te zakone takšne, kakršne so. To. En od simptomov zavisti isto je, ja, itak nič ne obstaja to, ne. Ti ne obstajaš, jaz ne obstajam, kuk ne obstajam, če le kak je svet okrog mene krasen pa lep. Tudi veliko ljudi proba to filozofijo glupo deliti naprej, da ja, nič ne obstaja, isto, glej, to je vse iluzija. To ni. Ne takim neumnostim prisluhniti nikdar. Ker prvi simptom tega, kar bo v odnosih, je, da si boste odnose sesuli. Ja, itak ti, ko vse te narabim, vse to je začasna familija, iluzija. Začasna je, ampak je hkrati pa resnična. Ne. Tako da, Maja, hvala tebi. Pred vsako vadbo prakse se priklonimo sebi, drug drugemu, vsej tradiciji, znanju, ki se širi iz generacije v generacijo. To je to. To je to. In evo, te stvari sem želel izpostaviti na današnji lekciji, če imate karkoli za dodati, vprašati, podeliti video naprej, prosto podelite, če se vam zdi karkoli smiselnega, koristnega. Marija Montessori govorila, potrebno, da se učitelj pomanjša, da lahko otrok zraste. Ja, in pravi učitelj bo vedno sebe spustil, druge pa dvigali. Mi kaj delamo? Včasih sebe dvigamo, na druge gledamo zviška. Tudi osebno, evo, to sem v enem izmed odnosov z enim izmed učiteljev v preteklosti. Opazil sem, da ko sem do neke mere ene stvari se izučil, pa bi lahko šel naprej, se je tak tiščalo nadol. Na en tak subtilen, nespreten, nasilen način. In sem k sreči tudi videl, da je moj proces učenja neposrednega v tej fazi končan, direktni, da je čas, da se premaknem naprej. Zato je, evo, to so pravi učitelji, ki delajo druge boljše, druge večje. Ampak ne njihov ego večji, njihovo srce večje, njihove kapacitete večje.
njihovo dobroto večjo, njihovo ponižnost večjo. Ponižen biti pa ne pomeni biti ono šibek, daleč od tega. Ponižen biti pomeni biti hkrati rešen nekega lažnega prestiža, mnenja ostalih. Poleg tega pa zavesten tega, da če se probaš povezati za nekimi ljudmi kvalitetnimi, z najvišjimi, da če probaš orodje postati v višjih rokah, lahko delaš krasne, čudovite, neverjetne stvari. In tukaj tudi, recimo, evo priporočila, v kako drugim pomagati. Tisti, ki nikogar ne sovraži. Nikogar sovraži. Postopke mogoče ja, ne, nekako zaznati, da to pa nima smisla. Osebnosti pa nikdar sovražiti. Nima veze, kaj posameznik dela. Temveč je ljubezniv in prijateljski do vseh živih biti, pravi. Do vseh, tudi do soseda, tudi do tiste, ki mi je navidezno taka zlonamerna. Pred dnevi eno gospodično vprašamo predavanje, kaj narediti, če nekdo se v priču mene licemerno obnaša, pa uno, pa afna, pa probam biti tak dvoličen. Jaz verjamem, da do tega velikrat pride, če imamo subjekt iste želje, se pravi, če si za isto stvar prizadevamo, za isto dobrobit, za isto korist, se pravi, ali pa za isto osebo mogoče. Takrat zaradi tekmovalnosti poskušamo na ene take čudne otročje, afnaste, blesebe načine tekmovati en z drugim. Zato vam lahko tudi direktno rečem, da ena od kvalitet, ki se res ceni pri ljudeh, je iskrenost. In v pričo nas en drugega lahko varamo velikrat. Boga, narave, vesolja ne moreš nikdar prevarati. In nas bo tako sklofotal, ko bo treba za to. Najprej te bo malo uščipno, pa najprej pol te bo malo tak, pol te bo malo usmešil parkrat. Če pa še tega ne boš videl, te bo pa parkrat plus klabutno, zato da ti reče, lej, Andrej, z ljudmi delaš veliko prav, kaj imaš na očeh si, dej, ne biti smešen, prosim te, ali pa ne biti smešen. Dej, sprav se vred, naredi tisto, kar je treba, pa dej vse od sebe. In pravi naprej, ki si ne lasti nikogar, ničesar. To ne pomeni, da imaš, se pravi, neke vsebine, s katerimi razpolagaš, ampak nisem pa, ne smatram se pa za lastnika, nikogar. Ampak za nekak skrbnika, je lepše rečeno. Pravi, in se je osvobodil lažnega ega. Kadarkoli si užaljen, je znak, da si na lažnem ego. Lažni ego pomeni smatrati se, ja, jaz sem zdaj tukaj, moja firma, moje stanovanje, moje mnenje. Ne? Več kot imaš tega, bolj boš preobčutljiv na razne stvari. Moje telo celo, bolj kot si na telo vezan, bolj pa na svoje prepričanja. Zanič mi je učitelj, doktor rekel, da je so vse bolezni odraz lažnega ega v človeku. Vse brez izjeme. In se pravi, lažni ego pomeni, jaz sem Andrej Pešec, moški, Slovenc, to nima nič skupnega z našim pravim egom, ki pravi v spisi, da smo mi večni sluge das, das, anudas. Jezus je rekel, da smo sluge Boga, pravo pa, da smo sluge Boga, Mohamed, da smo sluge Boga, a televizija pravi sicer, da smo mi, ne, ampak zato vidimo, komu bomo, koga bomo sledili in tukaj biti inteligentna. Naprej, enak v sreči, nesreči. Čas reči, ker ja kupne drugim pomagam, če niso hvaležni, dej, bod tudi v nesreči, straje naprej, daj še naprej. Mogoče pa ne dajati isto, dej, prilagod način dajanja. Ne zdaj zasipati nekoga za tukaj cekini, pa za ne vem kjem, pa za... Dej na drug način, prilagod, da, distanco prilagodi iz druge distance, odveš se od rezultatov. Tak začni dajati. To, ki je potrpežljiv, pravi, sploh v drugim, ne, če že z drugim res pomagati, treba biti potrpežljiv. Reče se do sebe biti konzervativen, strog, glede enih načel. Ne biti nikoli zadovoljen s tem, kaj si se naučil res pametnega, kaj si naredil za druge. Bod pa vedno zadovoljen s tem, kar so drugi za tebe naredili. Pa kaj drugi zadelajo za svet. Drugi bod zelo liberalen, potrpežljiv. Tak materinski. Kolega mi je celo rekel, da ko začnejo ljudje se poskušati spreminjati, prvih 5 let prav, tako kot z otrokom, bod s njimi tak ljubezniv, njež. Nobenih kazni, nobenega kritika. Super, bravo. En krok s mantra, super, bravo, bravo, super, bravo, punce. Ne? In preko tega bojo lahko, ne pa poskušati preko kritiziranja, preko tega, ne, spodbuda vedno. Zmeraj zadovoljen, pravi. In s seboj zadovoljen, in z drugimi zadovoljen. Z drugimi je sploh težko biti, s sabo pa itak. Ne? Ker s tem, da to spet, da bom jasno, vsaka situacija je različna. Verjamem, da ne bi smeli biti zadovoljni z nečim. Se pravi, če si z nekom v zvezi par mesecev, če se pogovarjaš o poroki, pa ne vem, da po skupni firmi, pa če vidiš, da nekdo dela, da bluzi, da glupo si počne, zdaj ne bi smeli biti tam z njim zadovoljni.
Tu je važno vedno v pravem kontekstu stvari umeščati. Da ne bomo, ja, treba biti zadovoljen, pa vidiš, pa me je prevarala zadnjič, pa prav, da me ne bo več, čeprav me je pol še enkrat. Ne, na tak način biti zadovoljen, pa naivno. Pol prav naprej. Samovladan ter mi z umom inteligenco osredotočenima name, to govori Krišna Arjuni, se pravi, da se vedno osredotočiš na najvišje dobro ali pa na vsevišnjega. Z odločnostjo v dano doprinaša. Pravi, taka osebnost mi je zelo, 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 zelo pri srcu. Prija je izraz v sanskritu, prija, tudi po naše, ne, ne, to mi prija. Zato, evo, hvala vam za vaše vprašanje, nobenih pomislekov, nobenih kritik javnih ni kvaj za to, a vsi za hrbtom kritizirate, ne boste nič kritizirali, kaj se reče, kaj se omeni. Če imate kaj za vprašati, prosto dodajte kakšen pomislek. Če nimate, bi se pravi za fotofiniš. Govorili smo o tem, da lahko drugim najbolj pomagaš tak, da jih sprejmeš takšne, kakršni so, da jih spoštuješ takšni, kakršni so, da poskušaš v vsaki dani situaciji zaznati, razbrati, kako lahko jaz s tem posameznikom naredim vse, kar lahko. In pa da vidiš tudi glede dela na sebi, česa je posameznik ta moment sposoben. Če vidiš, da je zelo navezan recimo na hrano določeno, dajmo za začetek samo najbolj škodljive stvari probati odsvetovati. Ti, ampak daj, mogoče enkrat na teden si probaš že, ne, res, ajde, ne vem, v petkih ali pa v nedeljah, jesti take polne talerje recimo domačih slaščic, recimo, danes je ravno dan za post primeren. Ne. Pol, če eden ne more, ja pa ne more, ne da se mi hoditi na kako romanje, ne grem, pa od hrame, ne grem, pusti predavanje, ne grem. Rečeš, le, dej za začetek, pa dej en del tega, kar imaš, recimo, dej, mogoče lahko podpreš tamle Food for Life, prijatelj deli, daš donacijo, tukaj so predavanja, se tudi predava po raznih humanitarnih centrih, podpreš take projekte. Ej, tu pa lahko, tu pa lahko, tu pa lahko. In vidiš, če bo eden tukaj inteligentno znal začutiti, tukaj nam je dano, da vidiš, zaznati pri ljudeh, česa, kako je tudi to psihološko narejeno. Jaz verjamem, da ga ni človeka, ki ni tukaj teh stvari z veseljem, ne z odporom, z veseljem, pripravljen, željen spraviti v prakso. In najlepše pri vsem tem je, da vsak korak v pravo smer, ki ga naredimo, dobimo vedno 108 korakov nasprot. Vzgonski veter, termiko, so rekli v planici včasih. Tako da, hvala vam za vaš lep posluh spet, za vaše komentarje. Vse dobro do naslednjič in pa čudovit vikend vam želim vsem še naprej. Hvala še enkrat.